Omenili ste ta individualen pristop z njihove strani. Koliko ste bi pa vi v teh željah individualni? Je šlo to za kataloško hišo, da ste jo pogledali, pokazali s prstom na internetni strani, kakšno hočete, ali ste imeli kakšne svoje posebne arhitekturne želje? Tukaj smo prišli čisto za svojo idejo. Ta hiša se je dogajala tako, koncept ženo sva risala, res tisto prilagajeno našim potrebam. Tam smo šli do arhitektke, ki nam je tole zadevo dodelala, tako da ima tudi neke zadeve, pač, ki lajko manjkajo. In s tem konceptom smo prišli sem na veliko hiše, kjer so pač zadevo zdaj, to je to, to moramo narediti. Kako ste jih kontaktirali? Ste prišli osebno se pogovoriti, imaš potem posledično kakšnega osebnega, ne bom rekla agenta, ampak posebnega človeka, ki je konstantno tvoj kontakt, ki ga lahko pokličeš v končni fazi srednoči, oziroma on pokliče tebe, pa žena ve, da ni ljubica. Ampak ve, da je nekdo iz Riko hiše, moškega spola. Ne, kontaktiranje je enostavno. Če se nekaj pojaviš, da bi rad skupo hišo, ti poiščejo sami. Kontakt za kasneje pa tudi je bil tako logičen. Oseba je bila, na katero sem se lahko zmeraj zabrnil, v primeru vprašanja ali kakoli. Po vprašanju nekih drugih stvari pa se pa tudi poznam z nekaj zaposlednje, tukaj na nekaj tudi, da ste mogli. Tam imam dobro slučno, brez problema. Torej, če nobenega ne poznate, na Riko to zdaj poznate gospoda Merkarja, on vas bo preusmeril na prave ljudi, pa smo spet pri vezah, ne?